Mir, ki ga čutiš, je resnica tega prostora, je odsev popolne harmonije, je veličina vsega lepega, je modrost tisočletij, je zgostitev vseh spominov, je energija ustvarjanja, je radoživost mladosti, je sozvočje z bližnjimi, je kot prav posebna nagrada, je občutje po izjokani bolečini, je kot počitek po dobro opravljenem delu. Lep dober dan vsem novomeščanom tukaj. Prihajamo iz vipavskega konca, bližina Vipave, vrh Polje pri Vipavi. Smo skupina, ki delamo že 10 let, ustvarjamo in tako naprej. Na dolenjski konec prihajamo že 10. leto, vsakrat smo v drugem kraju. No in letos smo bili tukaj v Novem mestu, v tem šolskem centru. Delali smo, prišlo nas je 6-7 članov iz naše skupine, iz Vrhpolja. No, jaz sem bil zadolžen nekako za tole Julijo, čeprav je bila malček ven iz programa. Najprej je bilo rečeno, da bomo delali to mizo pa klopi, potem smo še rekli, da naredimo, probamo še tole Julijo, tako da smo nekako naredili, ni bilo glih ne vem kakšnega časa. Tu narediti dobre 3 dni smo tu delali, tako da je kar v redu ratalo za 3 dni. Torej, delal sem jaz, Daniel Rovan in pa Jože Vodopivec iz naše skupine iz Vrhpolja. Jaz se tudi lepo zahvalim v imenu naše delavnice in skupine Rovanova hiša iz Vrhpolja, se zahvalim organizatorju, ravnatelju tukaj te šole in pa tudi seveda Kocjanu, ki z njim sodelujemo že toliko let. In hvala lepa. Samo obroč je težak 250 kil. Posto na šolske delavnice armaturo naredili in umesitev. Sama zgodba je pa keltski vojvoda, ki je v vlogi bojevnika, nosijo ga pa keltski vojaki na temle stebru plitki reljef. Vse skupaj je težko okoli 2 tone. 2 tone tale zadeva. Ne posebej zanimiv je mozaik, je bilo treba tele kamenčke vse ročno naklesati in jih potem tudi barvno skladiti. Tako ko smo že slišali, keltska pripoved je nekako obeležen 650-letnice Novega mesta, kolo in miza 100-letnice belokranjske železnice, že takrat v Avstro-Ogrski, so se za tale del proge od Novega mesta do Metlike prerekali preko 40 let. Danes smo tukaj zato, da počastimo rastoči park mladosti, ljubezni in umetnosti, v katerem so nastali ogled in doživetje postavljene stvaritve z letošnje kiparske kolonije. Novo nastali park mladosti bo z kulturnega in turističnega vidika dopolnitev promociji Novega mesta, prav tako pa tudi velik prispevek k izobraževanju ter prijetnejšemu bivanju dijakov, študentov, zaposlenih ter druženju vseh tistih, ki bodo želeli uživati v naravi, miru in umetnosti. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni. Veseli smo, da ste se odzvali našemu vabilu in prišli danes k nam, da z nami pospestrite in naredite ta naš dogodek bolj svečan. V dijaškem domu se prizadevamo, da našim dijakom in študentom omogočimo čim boljše pogoje življenja in bivanja, ter da se prijetno počutijo pri nas. V ta namen se nam je porodila ideja, da uredimo okolico in odpremo ta prečudovit park, v katerem se danes nahajate. En iskreno zadovoljen pozdrav prav vsem vam,
ki ste z obiskom današnje prireditve dali organizatorjem Lete vedeti, da nam zaupate oziroma verjamete v naše zamisli. Ko smo pred kakimi 3 leti na enem od rednih sestankov pri direktorju šolskega centra Novo mesto Štefanu Davidu začeli se pogovarjati o skupnem planu urejanja okolice med že urejenimi športnimi površinami šolskega centra in našim domom in današnjo otvoritvijo tega res uspelega kotička, se je na teh prostorih premaknilo že zelo veliko. Kolčovan iz papirja si, ki spuščam ga na morje. Najlepša leta naj ga pošiljam v obzorje. Najtežje je spustiti dlan, pustiti, da odide. Vse prisotne pozdravim v imenu našega direktorja Štefana Davida, ki se danes ni mogel udeležiti te prireditve. V svojem imenu pa pač sem kar ponosen, da smo skupaj z dijaškim domom iz tega neuporabljenega prostora uspeli narediti to, kar pač vidimo tukaj. V imenu vseh nas umetnikov, ustvarjalcev, vas prav prisrčno pozdravljam. Vesela sem, da nas je toliko danes. Prav tako, kot nas je sonček grel julija, ko smo delali, tako nas greje tudi danes, samo takrat nam je bilo veliko bolj vroče. No, če vam povem samo eno kratko zgodbo, kako smo pravzaprav začeli s to idejo in s to našo kolonijo. Kot veste, smo lansko leto en del istih kiparjev, ustvarjalcev, delali mizo pred humanitarnim centrom v Novem mestu. In ta miza je tudi lepo sprejeta, tudi zasleduje citruska umetnost. In med obiskovalci je bil tudi gospod Grahut, tedanji ravnatelj doma dijakov in študentov. On nam je predlagal, da ima za svojim domom kar velikih kamnov in ker smo mi že v formi, naj se kar preselimo k njemu, pa naj še njemu nekaj naredimo. Včasih črno prekrije zeleno, žarek sonca jeseni zbledi. In če misliš, da to ni pošteno, le zaupaj mi. Takole je zapisal gospod Jožef Matijevič. Kamnite skulpture, ki so jih delenski apnenec na kiparski način s primernim orodjem izklesali člani Društva ljubiteljev slovenskega naravnega kamna, izražajo večplastno povezanost in so stvarni odraz skrbno načrtovanega večnamensko kiparsko likovnega projekta. Ustvarjalci so se izvedbe lotili enako tehtno, tako po vsebini kot tudi po pomenu. Svojim ustvarjalnim delom so se na spoštovanja vreden način poklonili 650. obletnici ustanovitve Novega mesta, spomnili so se 200-letnice rojstva Prešernove muze Julije Primic in 100-letnice izgradnje Velikranske železnice, ki je neposredno pred izbruhom Prve svetovne vojne povezala Metliko z Novim mestom. Ob vseh naštetih prigodnih obletnicah pa je brez dvoma najpomembnejše dejstvo, da so ljubiteljski kiparji z vestnim, spretnim in fizično napornim delom postavili temelje izvirne zamisli o nastanku parka mladosti, ki predstavlja nadgradnjo in organsko rast in je povsem logično in smotrno nadaljevanje izvedbe zamisli o medgeneracijskem parku, utemeljenem na pretehtanem osnutku, z vsebinsko in oblikovno dognano kamnito mizo kot stičiščem vseh generacij, postavljeno pred območno enoto Rdečega križa Novo mesto in je prav tako delo spretnih rok ljubiteljske ustvarjalnosti. Sporočila kamnov. D.
Dež počasi napaja travo, temni oblaki rojevajo novo. So para ustvarjalnega napora. Na obrazih kiparjev vsi je nekaj čarobnega. Gube let so pohlahnile njihov namen. Nebo je čisto v njihovih očeh. Ko prašni in prepoteni sledijo volji, večji od njihove, sanjam, ki segajo daleč. Majhna jasa, blizu ljudi, blizu ljudem. Kamnite klopi, velika miza s idolskim koničkom, podpirajo jo keltski vojaki, da je kljub teži kamna in železnemu obodu stoletne lokomotive lahka kot vseobsegajoči duh. Kdo bo sedel tam? Katera dva se bosta tam poljubila? Kateri skalec se bo v mislih pogovarjal s situlskima jelenčkoma, ki z ljubeznijo gledata drug drugega? Kdo bo spoznaval zgodovino naših krajev? Julija bo radovedno gledala mlade, njen duh bo navdihoval nove pesnike, slikarje, kiparje, glasbenike, plesavke. Pogled in bo iščoče daval daljave k kapitlu, gradu Grm, Frančiškanom. Učili se bodo biti. Tam bo le nežna trava, čisto nebo v mladih očeh in ljubezen, ki jo bo spremljala lepota umetnin. Pozabljen bo prah, pot, soparni dih ustvarjalcev, pozabljeni bomo vsi, ako bodo po noči zvezde sijale na večne kamnite skulpture, bo prav tja nekdo zašel. Utrujeni skalec bo naslonil glavo na kamnito mizo, zaprl oči, se pogovarjal z Julijo, umaknil se bo pred hrupom ljudi klepoti sami. Odložil bo breme, postal bo svoboden, globoko bo dihal in zapisal svojo pesem. Iz nje bo tekla živa voda navdihov, Krka, ki posvečuje, tolaži in pomerja, kakor dež, ki počasi napaja travo v rastočem parku mladosti, ljubezni, umetnosti. Hvala lepa. Podelimo še en aplavz našim umetnikom. Hvala. Še enkrat hvala v imenu Dijaškega in študentskega doma Novo mesto za vaš doprinos k našemu parku. Prepričana sem, da se bodo v našem parku stkala številna prijateljstva med dijaki, študenti in meščani. Sedaj pa sledi slavnostni trenutek in prosim župana mestne občine Novo mesto, gospoda Gregorja Macedonija, da park mladosti slavnostno preda namenu. Prosim. Spoštovane dame, cenili gospodje, jaz bi predvsem rekel, da smo danes v prostoru, ki ne samo da ima čudovite poglede, je predvsem prostor sodelovanja in združevanja. Tukaj smo na meji dveh krajevnih skupnosti, Drska in Šmihel, smo na mestu sodelovanja dveh inštitucij, največje našega srednješolskega centra in dijaškega in študentskega doma. Združuje naravno in kulturno dediščino, naš dolenski kamen, našo zgodovino, tako halštatsko kot zgodovino, ki odkrivamo. Škoda, da nismo že vedeli, kakšna je podoba. Ne vem, koliko od vas je seznanjeno zgodbo, pred dvema dnevoma se je vrnila v Novo mesto Julija, ki je bila 180 let prekrita za podobo svetnice, pa verjetno gre za sliko, ob kateri je Prešeren napisal sonet Matevžu Langusu. Torej, najlepša podoba Julije sedaj krasi prostore Dolenjskega muzeja. S tem seveda Novo mesto na nek način postaja tudi mesto ljubezni, kot sem rekel, pred dvema dnevoma. Jaz bi se zahvalil predvsem vsem ustvarjalcem, prav pa je, da izpostavimo posameznike. Posamezniki so tisti, ki premikajo
In mislim, da je gospod Marjan Grahut, gospa Jožica Škof in gospod Rudi Škof so tisti, ki jim res moramo nameniti eno veliko zahvalo in en velik aplavz. Hvala seveda vsem ustvarjalcem, ki so sodelovali. Na koncu pa samo še to, naj ta park res živi in raste.